Vedno se mi zdi hecno, ko se inženirji o predstavitvi novega modela, recimo novega Golfa, hvalijo, da je to najboljši avto doslej. Mislim, kaj pa ne bi bil boljši prejšnji Golf ali tisti izpred 6 let? Hecno, ne? Pri novem Touaregu so bolj zadržani in pravijo, da je tole tehnološko najbolj napreden Volkswagen. To ni tako logično, čeprav je pričakovano. Je pa ob vsej tej pameti, če vprašate mene, še pravi lepotec. Sploh tale sprednja maska je prav brutalna, luči pa so integrirali tako super, da se jih skoraj da ne vidi. Dokler jih ne prižgete, potem je zgodba povsem drugačna. LED so, to je jasno, matrične. Vsaka luč pa ima 124 LED diod in se prilagaja potem prometu oziroma srnam ob cesti. Sicer pa novi Touareg stoji na platformi, na kateri je še Audi Q7, Lamborghini Urus in Bentley Bentayga. Ker nora druščina, ne? Več je aluminija, zato avtomobil kljub temu, da je skoraj 8 cm daljši, njegov prtljažnik ponuja 810 litrov prostornine, je dobrih 100 kg lažji. Znotraj je okolje izjemno, fizičnih gumbov v bistvu sploh ni, samo tale za nastavljanje glasnosti radia je, vse ostalo upravljam preko teh dveh ogromnih zaslonov. Tale ima 15 palcev diagonale, tale pa 12. Ko sem bil jaz majhen, še televizija v naši dnevni sobi ni bila tako velika. Nisem si še čisto nati, čeprav je vmesnik res hiter in zaslon izjemno pregledan in zelo fajn zgleda. V bistvu cel avto izgleda fajn, lahko je precej športen, če boste izbrali takšen paket Airline, lahko je zelo eleganten s paketom Elegance, znotraj je lahko odličen celo za najzahtevnejše s paketom Atmosphere. Ste opazili, na kaj namigujemo, ne? Da je izjemno prilagodljiv in da bo zadovoljil tudi tiste najbolj zahtevne. Asistenčni sistemi? Preveč jih je, da bi vse naštel, trenutno nad mojo vožnjo bdi kakšnih 20 različnih, lahko pa dejansko omenim dva, ki se mi zdita najbolj zanimiva. Ena je nočna kamera, ki s pomočjo našega toplotnega odtisa lepo po noči zazna pešce, kolesarje in divjad. Drugi pa je sistem, ki vozi dejansko namesto nas, takrat, ko je kakšna gneča, recimo delo na avtocesti ali na navadni cesti. Sistem je sposoben sam ustaviti avtomobil in potem ponovno speljati, ko se avto pred vami premakne in istočasno tudi zavijati. Lahko pa povem, kakšen motor je tamle spredaj. 6-valjni dizel z 210 kW moči oziroma z 286 konjički, lahko pa boste malce pozneje izbrali še šibkejši motor V6 s 170 kW. Bo pa pozneje prišel še 8-valjni dizel s kar 421 konji, V6 bencinski motor s 340 konji in morda celo priključni hibrid, čeprav o njem danes med tiskovno konferenco niso povedali nič. Pa vozne lastnosti, v bistvu me pri teh velikih SUV-jih vedno znova preseneti, kako odlično se peljejo. Mislim, Touareg v primerjavi s kakšnim Arteonom v dinamičnem smislu in lahkotnosti hitro zbledi, če upoštevam kakšen kolos je tole, je pa v resnici vrhunski, izjemno udoben in tudi lahkoten med vožnjo. Z zračnim vzmetenjem je vedno dovolj udoben, ne giba se veliko, tudi pregledan je in v bistvu kar okreten. Če primerjam, da ima Golf obračalni krog 11 metrov, Touareg pa kljub svoji ogromnosti samo 11,2 metra. Vem, koliko stane ta špas vas zanima. Od 60 jurjev naprej, kar je nekako v stilu s konkurentoma, kot sta Volvo XC90 in Range Rover Sport. Je pa tako, da ponavadi lastniki zberejo vsaj za polovico vrednosti avtomobila še dodatne opreme, smo mimogrede na 100 jurjih.